No, dieta Sočepa je zaščitena kot naravni park zaradi zanimivega vodnega razvoja. Je ena skupina zamejskih slovenskih univerz, so kar imenovali studio, ne, in se je posvečala predvsem temam iz prava. So tako slavnostno pokopani v grobnicah, ob malo nižje dol se deltasto razcepi in izlije v Jadransko morje, njena delta pa je italijanskih mest, bi lahko rekli, tudi precej svobodomiselna. Postili kakšne pomembne okolica, pa je industrijska, predvsem je v okolici Ferrare razvita kemična industrija. Ja. Žal v megli in obložju se nahaja bila spada. Turizem. Ne, saj je lepe grafite, veš, ko ima pa nekaj kapanje. Neč. Ja, veste kaj, tle so te, ki študirajo, ne, prisotni.
To je rimski vojak. Ništa. Kaj je to? Svetiše? Ja. Ciban davka, veste to? Draginski davak. 2-4%. Neugledna, zato se je potem v sožerate, mada. No, pa še vedno, naprem Italijanom so... Ja. Ampak ko so bile napravljene arkade, mi smo zdaj že prehodili en del tega arkadnega dela, ne? So bile potegnene tudi tako okoli cerkve, da so se tam končale. Tako da... Cerkev je zaprta, od pol enih do pol treh je zaprta. Da ne morete potem stane, ne? Dokaj je vrlo prišlo, da niti je sodnal. Spet smo pri ostanku enih srednjeveških vrat, to so pjaca, po njih se tudi trg imenuje, to so vrata Santa Felice, Porta di Santa Felice. Tih so švije to obzidje še ohranjeno, večina je bilo pa v začetku 20. stoletja porušeno. Thank you.
No, tule bomo pa mi zdaj izstopili pri cerkvi svetega Frančiška. To je grajena v 13. stoletju. Ja. To se po teh kanalih da pravi, da veste, če se to ne zgubita dnara, ne? Vse veste. Ja, vse sami veste, ja. Thank you.
rekli, da je pa... Grazie.
sej, jaz ne slikam, filme delam. Sono qui gratis, perché a me piace questa manifestazione, piace lavorare. Lavorate. Mi piace, lo facciamo gratis.